Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji tretje slovenske nogometne lige. Korotan je po bolečem porazu proti Zrečam v prejšnjem krogu na domačem terenu z 0-1 odšel na gostovanje v Dobrovce in prav ta obračun bodo pospremile naše kamere, domače Dobrovce pa počasi, a vztrajno po zamenjavi na trenerski klopi dvigujejo svoj nivo nogometa, morda še imajo vedno nekaj več težav v obrambi, kot bi si sami želeli, saj so prijeli že kar 20 zadetkov, v napadu pa so iz kroga v krog vse bolj nevarni, tako je pred zasedbo izpreval vse prej kot lahka naloga na tem gostovanju. Sredine igrišča bodo krenili domači nogometaši, ki bodo ta obračun odigrali v modrih športnih dresih, na drugi strani bo Korotan pretežno v beli barvi. Dolžan sem vam še sodnike tega obračuna. Glavni delilec pravice je Uroš Rađević, njegova pomočnika Žiga Šumer in Aljaž Holcman. Delegat tekme pa je Dejan Germič. Sedaj preletimo tudi obe enajsterici, pri domačih v vratih Ploj, v obrambi z leve proti desni Ljubej, Blagus, Petek in Polanc. Zadnja vezista sta Grandušek in pa Jager, pred njima trio Tadej Štahel, Krivec in Domen Klanšek, v napadu pa Podbrežnik, strateg Dobrovce Zvonko Breber, pri gostih pa v vratih Vidovšek, v obrambi Lasnik, Štruc, Leskovec in Korpar, zadnja vezista sta Hutmajer in Klarič, pred njima trije Grešovnik, Grušovnik in Tin Kuzma, v napadu pa Grega Triplat. Trener gostujoče zasedbe iz Prevalje Bojan Kus, ki je prevzel taktirno palico pri Korotanu po porazu v prejšnjem krogu. Je sedel na trenersko klop prevalskega velikana, nadomestil je Nika Podvinskega. Kuzma proti Triplatu, napadalec gostov se je znašel v prepovedanem položaju. Jasno je, da na tem obračunu obojni na nek način že kar nujno potrebujejo točke. Nogometaši Zdravskega polja, da nekoliko lažje zadihajo in se prvič v letošnji sezoni dvignejo iz dna prvenstvene lestvice. Na drugi strani pa Korotan išče ta pobeg iz brezna, povratek na zmagovita pota, da znova se priključijo zgornjemu delu lestvice. Domači so visoko pritisnili na gostujočo zasedbo, toda Korotan znova hitro do posesti. Prehitra podaja je bila to Grušovnika, na desni strani je iskal Kuzmo. Iz avta za domače Ljubej proti Podbrežniku. Krivec, znova Podbrežnik. Ta na desno stran proti Polancu. Klanšek. Klanšek vrača Petku. Nekaj manjših težav je imel Petek. Popravlja Blagus. Grešovnik. Petek proti Blagusu. Najvišji skok v Štruc. Hutmajer je znova iskal Kuzmo. Štahel vrača Ljubeju, ta z visoko podajo vezno vrsto, kjer je bil najvišji v skoku Klanšek, toda do žoge na koncu gost je Lasnik. Nekaj raztrgane igre na obeh straneh v vodu ta obračun. Jasno, razvidno je že takoj, da si obojni želijo točk. Hutmajer. Iz ozadja je nanj pritisnil Štahel,
pameten prekršaj Hutmajerja, ki je s tem preprečil poskus hitrega protinapada domačih. Pozorilo za Hutmajerja strani glavnega sodnika Jager Klanšek. V preigravanju Lasnik podaja proti Triplatu. Pravočasno z obrambno reakcijo Blagus. Na levo stran proti Lubeju. Lubej do Grandoška. Slaba podaja bila to domačega kapetana. Še vedno posesti Klarič. Zaplete vse Klarič. Out za Dobrovce. Ljubej z visoko podajo je iskal Podbrežnika. Kuzma. Kuzma se je odločil za strel z velike razdalje, toda na koncu se je z obrambo izkazal Ploj. Prvi udarec iz kota bo na tem obračunu proti bližnji vratnici, kjer je do strela prišel Klarič brez večje nevarnosti za domačega vratarja. Blagus, Jager, Polanc, še enkrat več je lepo izpeljal Lasnik, ki se danes že kar nekajkrat znašel pod pritiskom domačih nogometašev, toda zaenkrat na povsem miren način razrešuje te manjše težave. Hutmajer. Štahelin Hutmajer v dvoboju. Kuzma vrača Korparju. Nov out za gostujočo zasedbo. Hutmajer proti Korparju, Podbrežnik mimo gola. Nevarno je bilo to pred gostujočimi vrati. Napaka v obrambni vrsti, Podbrežnik je hitro krenil proti napad, toda za las je ta strel zgrešil cilj. Prekršek Jagra nad Hutmajerjem. Pred žogo.
izbija petek. Blagus. Grandošek pravočasno proti Lubeju. Prosti strel za zasedbo je spremal, izvedel ga bo številko 15. Grešovnik. Bomo videli, kako gosti nevarne zapretijo z tega standardnega položaja. Brez težav je bilo v tem primeru za domačo vrsto. Vidovšek. V uvodnih šestih obračunih letošnje sezone so domači nogometaši vknjižili eno zmago in pa že kar pet porazov. Edino zmago so dosegli v petem krogu, ko so na domačem terenu 4-1 ugnali Videm. Izgubili pa so proti Rogaški 0-3, Cirkulanom z 2-0, Podvincem z 0-7, Šampionu z 3-1 in pa v prejšnjem šestem krogu poraz v Dravogradu 4-3. Na drugi strani pa Korotan nekaj bistveno uspešnejši, 2 zmagi in pa 4 porazi. Premagali so za uvod v sezono Videm z 2-0 in pa Šmarje 4-0. Porazi pa so se sledili proti Dravogradu z 2-0. Dravinja je bila boljša z 2-3, Bistrica z 3-0 in pa v prejšnjem krogu, kot že rečeno, so jih ugnale tudi Zreče z 0-1. Dejansko Korotan išče prve točke na gostujočih obračunih v tej sezoni. Podbrežnik. Še vedno Podbrežnik, prekršek nad domačim napadalcem, ki pa na koncu ni najbolje izvedel tega prostega strela. Petek mirno vrača ploju. Klanšek proti Polancu. Jager pritiska na Klariča. Klarič spodajal napad, kjer je iskal triplata, omešal se petek, do posesti že Lubej. Prekršek. Krivca nad Klaričem. Vidimo, da tako eni kot drugi iščejo pobudo nad tem obračunom. Na vsaki strani smo videli po eno zrelo priložnost. V 7. minuti je Tim Kuzma z velike razdalje v težave spravil domačega vratarja, na drugi strani pa v 9. Podbrežnik za las mimo gola. Triplat. V priložnosti se je znašel Grešovnik, toda zapravil je in izid ostaja 0-0. Kakšna priložnost je bila to za Grešovnika. Gor!
Jager, Hutmajer, prekršek Grandoška nad Lasnikom. Blagus najviši izbija Polanc, težave ima Štruc, toda nekaj sreče za goste tudi v tem primeru. Korotan prevzema pobudo v teh minutah. Štruc z diagonalno podajo proti Grešovniku. Manjši tehnični lapsus Grešovnika iz avta Polanc, Petek. Podbrežnik proti Klanšku. Še vedno Klanšek, našel se Korpar, Klarič mirno proti kapetanu Kuzmi. Kuzma in Lube, ena na ena, uspešnejši Kuzma. V bloku Blagus, še enkrat Kuzma, tokrat izbija Petek. Štahel. Hitro znova do posesti gostje, Kuzma, tokrat je bil uspešnejši Lubej, Krivec, atraktivno Krivec. Jager. Jager takoj proti Podbrežniku, ta je odložil Krivcu, ki pa ni najbolje oddal nove podaje proti Podbrežniku. Predvsem imajo domači težave v tem zadnjem pasu do njihovega napadalca. Krivec, Krivec proti Štahelu, Podbrežnik v prepovedanem položaju, Štahel. Lasnik takoj v napad pošilja Grešovnika na mestu Petek. Pametno Polanc. Ekipi sta se do sedaj med seboj pomerili štirikrat, ko govorimo o obračunih med tretje ligaško konkurenco. Trikrat so se zmage veselili pri Korotanu, enkrat so bili uspešnejši današnji domačini. Gol razlika je 3-6 v prid prevaljskega velikana, na zadnje pa sta se moštvi pomerili v sezoni 2017-2018 v športnem parku v Glaste Peči, v Prevaljah. Gladke zmage z 0-3 so se veselili Dobrovčani. Strelca za goste sta bila dvakrat Nec Pippenbacher, ki je mrežo zatresel v 13. in 64. minuti, v 62. pa je svoje dodal Hutinski.
Alen Hutinski danes sedi na klopi domače zasedbe, medtem ko Nate Spiepenbacher ni več član kluba iz Dobrovc. Petek vrača Blagusu. Blagus spodaja na desno stran proti Klanšku. Še vedno Klanšek. Jager in Klanšek sta se za nekaj trenutkov zapletla. Lepo je Jager našel sedaj oziroma Klanšek krivca. Podbrežnik. Nekaj dvojnih podaj na malem prostoru domačih. Krivec. Grandošek. Krivec na desno stran proti Polancu. Kuzma je prebral to namero domačih. Proti naprat je povlekel Kuzma. Hutmajer. Napaka pri podaji Hutmajerja, Klarič. Kuzma. V napad se vključuje Korpar. Preigravanju Kuzma. Na koncu pa brez večjih težav za domačega vratarja. Na mestu Petek, Podbrežnik. Prekršek Hutmajerja in to bo prvi rumeni karton na tem obračunu. Poromenil je vezist gostov Hutmajer. Prosti strel bo izvedel Jager. Petek prečka! Prečko je stresel Petek. Še enkrat Petek v bloku. Klarič. Prečka je v 23. minuti rešila gostujočo zasedbo. Grušovnik in Jager v dvoboju, prekršek domačega nogometaša. Prosti strel na kratko. Klarič še vedno posesti ta nogometaš. Triplat. Hutmajer izbija Blagus, Kuzma. Kuzma proti udaljenejši vratnici, na mestu je bil Polanc. Na koncu je žoga vendarle zapustila igrišče in to bo met iz avta za Korotan. Izvedel ga bo številko 19 Lasnik. V bloku Petek in to bo
Udarec iz kota za Prevalčane. Izvede ga bo številko 15, Grešovnik. Proti bližnji vratnici, kjer se je odkrival Štruc. Žoga še vedno v posesti v kazenskem prostoru, Grušovnik, Grušov prečka, tokrat se prečka trese na domači strani, zapretili so nogometaši Korotana in sreča je bila tokrat na strani Dobrovc. Blagus na kratko proti Grandošku, Jager. Štruc proti Klariču, prekršek Štahela. Polanc je v napadu iskal Podbrežnika, toda nenatančen pri udaji žoge je bil desni bočni nogometaš Dobrovc. Znova so manjšo pobudo prevzeli gostje. Grušovnik izbija Vlagus, Hutmajer. Mirno Ploj. Korotan je v svoji bogati zgodovini tudi 9 sezon preživel v prvi slovenski nogometni ligi. Najvišjo uvrstitev v prvi ligi je za Korotan 4. mesto v sezoni 99-2000. Pravzaprav so v tej sezoni nizali največje uspehe v zgodovini kluba. Takrat so se tudi pomerili v pokalu Intertoto s švicarskim Bazlom in izgubili po 2 obračunih na prvi tekmi v Prevaljah. Celo remizirali oziroma odigrali neodločeno, nič proti nič. V Švici v Bazlu pa so morali priznati premoč švicarskemu velikanu z visokih 6-0. Prav tako so v tej sezoni odigrali finale pokala Nogometne zveze Slovenije, kjer so izgubili proti ljubljanski Olimpiji. Prvi obračun na domačem terenu so dobili z 2-1, a za Bežigradom izgubili z 2-0. Triplat na desno stran proti Korparju v bloku Klanšek. Še enkrat na mestu Blagus, Krivec mirno vrača Ploju. Hutmajer na kratko proti Grušovniku. Leskovec. Hutmajer, Korpar spodajo na drugo vratnico, kjer se je odkrival Triplat.
Podbrežnik. Na kratko proti Polancu. Pravočasno na mestu Štruc. Petek proti Jagru. Pametno Jager. Podbrežnik v prostor proti Klanšku. Mirno Korpar. Žiga Korpar je letos okrepil ekipo Korotana z velenjskega Rudarja. Lani je bil kapetan mladinske selekcije velenjskega kluba. Najvišji Kuzma, Grušovnik, znova na mestu Blagus. Prekršek Grušovnika nad krivcem. Jager takoj na levo stran proti Klanšku. Klanšek na oddaljenejšo vratnico, kjer je iskal Štahela, toda prehitra je bila ta podaja za slednjega. Napaka gostov. Štahel bo izvedoval za domače. Takoj proti Podbrežniku. Na koncu pa golaut. Za vratarja Vidovška. Izbija Štruc. Triplat. Izbija Petek. Zaenkrat še nismo videli tistega, kar dejansko pri gostih pričakujejo strani Grege Triplata. Lubej. Lubej vrača Blagusu. Dobro so domači v obrambi pokrili najnevarnejšega gostujočega nogometaša Podbrežnik. Krivec proti Klanšku. Za hrbet je bila ta podaja usmerjena Podbrežniku. Prekršek krivca nad Grušovnikom. Triplat. Krenil je triplat in prekršek Blagusa. Prosti strel z dokaj nevarnega položaja za domačega vratarja. Kot vse kaže, bo prav Grega Triplat tisti, ki ga bo izvedel. Poskusil z tega standardnega položaja zapretiti in morda premagati vratarja Ploja. Triplat brez večjih težav za Ploja, prebral je to namero domači vratar.
Ob tem istem terminu kot tale naš dvoboj so se pričeli še trije obračuni v tretji slovenski nogometni ligi Vzhod. Vodilna Bistrica je po novem uspehu in še eni visoki zmagi gosti Dravinjo. Bistričani iz kroga v krog dokazujejo, da gre za izjemno ekipo, praktično vsakega nasprotnika lahko nadigrajo in v kratkem času dosežejo veliko število zadetkov, a Dravinja je moštvo, ki spada v krog ekip, ki se lahko kosejo z vsakim nasprotnikom. Zaenkrat igrajo po sistemu toplo-hladno in nikoli ne veš, kaj lahko pričakuješ od ekipe, ki prihaja z Dobrave pri slovenskih Konjicah. Toda, če pogledamo celotno sliko, bi domači nogometaši morali glede na kvaliteto, ki jo premore, vknjižiti nove tri točke in nadaljevati svoj niz nepremaganosti. Vendar v nogometu nikoli ne veš, kaj se lahko pripeti na igrišču in že v vsaki manjši napaki lahko ostaneš brez zmage in posledično tudi brez točk. Zreče bodo vlogo favorita poskušali vknjižiti proti zadnjo vrščeni ekipi na prvenstveni lestvici. Na domačem terenu gostijo Šmarje pri Jelšah. Zrečani so v dobrem nizu dveh zaporednih zmag, obe so dosegli z minimalnih 1-0. Tako so dokazali, da je njihova glavna kvaliteta izjemno čvrsta obramba. Zrečani so tako začeli nevarno pretiti na sam vrh prvenstvene lestvice. V tišini so se priključili vodilnemu dvojcu, Šmarje pa so v vse večjih težavah. Prejeli so največ zadetkov med vsemi, kar 21 krat je bil vratar gostov oziroma Šmarja seveda primoran žogo pobrati iz svoje mreže. Bomo videli, kako se bodo pri Šmarju odrezali tokrat. Jasno pa je, da bo vse razen visoka zmaga Zrečanov veliko presenečenje. Največ pa se pričakuje od spopada lanskoletnih drugoligašev. Rogaška pred svojimi navijači gosti Dravograd. Pred začetkom sezone smo vsi pričakovali, da bosta prav ti dve moštvi krojili vso do vrha prvenstvene lestvice, a zaenkrat je povsem drugače, predvsem za Dravograjčane, ki so na za njih skromnem 6. mestu. Domači nogometaši pa so edini, ki lahko sledijo visokemu tempu Bistrice, na drugem mestu čakajo na napako vodilne ekipe lige, vendar na tem obračunu bo ne glede na formo in stanje na lestvici šlo na nož do zadnjega sodnikovega žvižga. Jasno je, da se v primeru zmage Dravograda situacija pri vrhu bo nekoliko spremenila, znova bi se Dravograjčani uspeli vključiti v boj za najvišja mesta, na drugi strani pa se pri Rogaški zagotovo zavedajo, da se v primeru uspeha in vknjiženih vseh treh točk na nek način že znebijo enega izmed konkurentov za naslov. V jutrišnjem terminu pa bosta odigrani še zadnji dve tekmi tega 7. kroga v tretji slovenski nogometni ligi Vzhod. Šampion bo odšel na gostovanje v Podvince. Podvinci so po slabem začetku nekoliko dvignili svoj nivo in počasi plujejo v pravo smer. Seveda se je od nogometašov iz Podvincev pričakovalo veliko več glede na rezultate iz lanske sezone. Na drugi strani pa imamo Šampion, ki igra podobno kot Dravinja, bi lahko rekli, po sistemu toplo-hladno. Na dober dan so lahko trn v peti vsakemu nasprotniku. Cirkulane pa so v prejšnjem krogu se vrnile na zmagovita pota in še enkrat več dokazale, da je njihova želja po dokazovanju in igranju v tretji slovenski nogometni ligi zares velika. V tem krogu doma gostijo Videm. Videmčani so v slabem nizu in nikakor ne najdejo svoje prepoznavne igre. Torej, gre za spopad dveh ekip, ki sta v povsem drugačnem položaju pred tem 7. krogom, kateri bodo na koncu uspešnejši, jasno bomo videli jutri. Glede na videno pa bi zmaga vsaj po pravilu morala ostati doma v Cirkulanah. Klarič vrača lastniku. Krivec. Petek mirno vrača Ploju. Petek mirno vrača Ploju.
iz auta Lasnik. Na mestu je bil Jager, še enkrat Bomet iz auta pripadel gostom. Grušovnik. Jager. Jager vrača Blagusu. Podbrežnik. Z visoko podajo proti Podbrežniku. Hutmajer uspešnejši od krivca. Grušovnik. Kuzma. Kuzma in Lube. 1-1. Kuzma. Na mestu Petek. Prekršek Leskovca nad Podbrežnikom. Jager. Jager v prostor proti Štahelu. Pametno Blagus. Prepušča Ploju. V teh izdihljajih prvega dela je nekoliko padel tempo in ritem na tem obračunu. Triplat. Še vedno posesti Triplat. Na mestu Grandošek. Kuzma. Kuzma pred vrata, kjer se je v novi priložnosti znašel Grešovnik. Še enkrat več nenatančen pri zaključku. Izid ostaja nespremenjen, nič proti nič. Prekršek Triplata nad Petkom. Jager na kratko do Grandoška. Ta vrača Jagru. Podbrežnik vrača Blagusu. Lubej. Klanšek pravočasno proti krivcu. Podbrežnik, Klanšek. Grandošek. Klanšek do krivca, še vedno Klanšek. Nepotreben poskus atraktivnega preigravanja domačega nogometaša. Grušovnik. Grešovnik. V bloku Petek. Klarič, v brambo se je vrnil krivec.
iz auta Lasnik. Proti Klariću, neuspešen poskus gostov. Glavni sodnik je medtem odpiskal konec tega prvega polčasa. V prvem delu smo spremljali dokaj razburljiv in zanimiv obračun. Glede priložnosti ste ekipi bili nekje izenačenja, manjšo pobudo na terenu so imeli gostje. Mislim, da na koncu ekipi zasluženo odhajata na odmor z izenačenih nič proti nič. Z moje strani bilo to za ta prvi polčas vse. Vljudno vabljeni tudi k ogledu drugega dela.